Ok, sem uspel usposobiti OBS tukaj na Macu, nekako. Sem mogel znižati resolucijo na 720p pa FPS na max 30, drugače šteka, ker imam Mac očitno dosti slab time coding za screen capture in potem, ko daš v screen capture noter, mu ful pobere resursov. V glavnem, če kaj ne bo v redu, da se ne bo videlo, da bo preveč štekal, dajte jim povedati, bom probal za naslednje stvari, ne vem, si na PC-ju usposobiti Linux ali pa nekaj, bom tam gor delal. V glavnem, zdaj, če ste vi naredili ne vaje, ko sem vam dal, potem to pomeni, da imate že Ruby naložen pa Rails naložen. Če to niste naredili, morate to zdaj narediti, če ne, ne bo šlo delati. V glavnem, šel bom v eno mapo, moja mapa je to Rails, tukaj imam jaz vse svoje Rails projekte in če napišem Rails new blok, bom za to komando Rails povedal, da naj naredi nov projekt in ime projekta je blok. Ko stisnem Enter, bo zdaj to trajal en čas, ker mi on zgenerira najprej, če gremo tule kar pogledati mogoče, vidim, da mi naredi najprej nek prazen readme, potem neko konfiguracijo, ker v Ruby verzijo uporabljam, vidim, da mi že git naredi, naredi mi file jam file, jami so v Railsih tako neki plugini, razširitve za Ruby, naprimer en jami je Rails, se pravi celo to naše ogrodje, pol imaš pol jame za podatkovno bazo, za login in tak naprej, se pravi veliko stvari, ko jih mi ne bomo morali na roke pisati, so že kar v kakmu jamu. Pol vidimo, da mi naredi neke asset mape, nek moj default style sheet, nek default JavaScript, pol vidimo, da imamo, to ko smo rekli, model view controller, vidimo, da imamo mapo models in mi že nek model not naredi, imamo neke view-je in mi že naredi nek layout za aplikacijo, pa za mailer, vidimo, da nam naredi tudi mape za slike in tak naprej, pa tudi tu vidimo pod kontrolerje, da nam je že naredilo mapo in nekaj noter dalo, se pravi, to je naš model view controller. Pol so drugo sami neki config file za naš server in podobno, nekaj za podatkovno bazo, za library-je, vidimo tukaj tudi, da se da teste delati v Railsih, testi so v bistvu tako avtomatizacija, ko ti preklika v ozadju skozi svoj app in sprobuje, če vse dela prav. To bomo videli, če bomo imeli čas, bomo tudi letos pogledali malo. Pol pa vidimo, da nam zažene bundle install command. Bundle install instalira vse te jame iz jam fajla in vidim, da kar je že naloženo, mi uporabi kar using, če je blokaj na novo, bi mi pa še instaliralo in vidim, da uporablja moja aplikacija že zdaj po defaultu ful nekih stvari. Naprimer, če tule pogledamo, imamo tudi Rails nekje. Ok, ne bom ga zdaj šel iskati, ampak tu nekje je Rails, tule je recimo Puma, ko je server za Railse. Evo, tu je Rails. Uporablja nam nekaj, vidiš, nek bybug, da imamo že nek debugger not po defaultu. Potem imamo tule nek web console, da ko nam gre kaj narobe, da nam odpre v browser, tako konzolico, ker lahko mi not debugamo. Imamo tule, če pogledamo recimo action mailer, ko je nek ugren mailer za pošiljanje maila v naši aplikaciji in tak naprej. Potem vidim, da mi je tukaj še nekaj za servanje assetov, se uporablja webpack in mi je tukaj tudi skonfiguriralo pa ene določene stvari inštaliralo. In zdaj grem dol, evo vidim, da je tudi webpacker bil successfully installed in če grem tu ls, vidim, evo, naš blok je naredilo, grem cd blok, pa potem tu ls vidim, da mi je naredilo kar nekaj fajlov. Pa bom jaz zdaj to kar v text editorju odprl, bom tudi dal ta star projekt stran, to file, add project folder, mimo grede jaz uporabljam Atom za moj text editor, je zelo dober, če vi uporabljate kaj drugega, mogoče Visual Studio Code je v redu. Ok, in vidim tule, da imam not moje file, vidim tudi, da mi je avtomatsko inicializiralo git, 92 file oziroma 92 sprememb, da bo trajal en čas, da mi tule naloži, ampak nam je že po defaultu tudi to omogočilo in ne rabimo mi skrbeti not z GitHub desktopom, da naredimo noter inicializacijo in tako naprej. In če gremo po sami strukturi našega projekta, vidimo neke mape. In za nas najbolj pomembna mapa kot developer je vsaj na začetku bo mapa app.
Tu noter imamo mi tri mape, ki bojo nam najbolj pomembne. To bojo controllers, models in pa views. Se pravi, to je ta model, view, controller. V models not bomo delali razne rb datoteke, rb pomeni za Ruby, in bomo imeli noter razne funkcije, naprimer death in pol ime funkcije, naprimer get users, in bomo tukaj noter mi lahko napisali kodo, naprimer user.all in nam bo dobilo vse userje ven, in če bomo mi v kontrolerju not poklicali funkcijo get user, nam bo ta vrnala vse userje. To je mogoče samo kot primer. Kaj tega gita nam zaenkrat ne nalaga, bom pustil ugasnjeno. To so naši modeli. Pol pod controllers nam je zaenkrat naredilo default application controller. Od application controllerja bojo dedovali vsi controllerji, se pravi, to je nek glavn. In ta nam pa pol servira stvari iz baze, naprimer, če bi mi tukaj imeli nek indeks, bi jaz tukaj noter v indeksu lahko rekel, naredil spremenljiv, kaj je users, je enako get users, in bi tukaj iz modela ven meni dobilo toto funkcijo get users in bi v bistvu zadnji poklicali v vrstico kode, ko smo prej napisali user all, in pa bi lahko rekli tukaj, ne vem, render users, in ker gre za tip spremenljivke, da gre to za uporabniki, bi nam to šlo pod views in bi nam iskalo nek users view. Se pravi, na tak način je to povezano, če bi en šel na neki naši spletni strani, na nek uporabniško stran, bi nam zagnalo ta indeks controller, bi nam poklicalo iz baze ven funkcijo, da pridobi podatke, in bi nam spremenljivko tule vrglo v view, in bi nam view zrenderiralo ven. To je tako čisto zelo površinsko, pa ne niti čisto točno, kako dejansko deluje v praksi, ampak bodo tako sproti videli, kako gre. Tukaj pol pod views vidimo, da imamo layouts. Layouts je najbolj uporabna stvar, ona prva stvar v Railsih, ko je ogromna prednost pred tem, kaj ste vi delali v PHP-ju. In zdaj vi, če se spomnite, v PHP-ju ste vi vsako stran začeli tako, da ste na začetku dali, če se prav spomnim, include once ali nekaj takega, pa ste dali tu header.php in tak naprej. Pa pol spodi ste dali footer in ste vmes imeli pa vašo kodo. No, o Railsih, oziroma tudi v večini drugih frameworkov, imaš ti nek layout. In tale application layout bo layout po defaultu za vse naše viewje, za vse naše HTML datoteke. In vidimo, da na začetku nam naredi neko osnovno HTML strukturo, imamo noter head, imamo meta podatke, imamo title naše strani, pol v bodyju, lahko mi noter to, kar imate vi ponavadi v headerju, naprimer, da imamo tu neko navigacijo z ULI pa LI, recimo, in tak naprej. In to hočemo imeti na vsake strani. Pol tule, ko je pa tale značka yield, tukaj pa nam pol izpiše, kjer okoli stran, na kjer smo mi. Se pravi, namesto da mi inkludamo v vsakem fajlu header, footer in podobne stvari, mi v enem fajlu layout sami inkludamo tule, ej, zrenderiri nam kjer okoli stran, na kjer smo mi zdaj. In bo pač to izpisalo vse. Ok, to kot tem neki konceptualno, kak je zdaj ta naš projekt, več se mi ne zdi smiselno govoriti, je bolj, da pač kar pokažemo s tem, ko delamo. In zdaj, da mi naredimo nek blok, bomo mi rabili imeti noter post, se pravi nek blok post. Ta naš post bo imel zaenkrat title in pa body. In če grem jaz v mojo konzolo, bom tole pokliril, pa bom napisal Rails generate scaffold. Scaffold v bistvu pomeni, da mi bo zgeneriral in model, in view, in controller za to.
En bom dal ime post, to moram dati z veliko začetnico in pa bom zraven napisal, da bo imel post nek title in pa body. Že po defaultu nam, če nič ne napišemo zraven, kaj je ta tip, nam po defaultu da string. Naprimer, če bi se hotel dati zraven neko številko članka, bi lahko dal zraven number, pa bi dal dvopičje integer in bi mi naredilo integer. Po defaultu nam pa v ozadju naredi takole, da je string. Se pravi, če jaz nič ne napišem, bo to string. Kliknem enter. Vidimo, da mi v ozadju nekaj mleje. Počakam, da se zgenerira. Evo ga, nam je začelo generirati. In si poglejmo, kaj vse nam je naredilo. Invokal nam je active record. To je v bistvu naš jezik, s katerim bomo upravljali s podatkovno bazo. Mi tukaj ne bomo skoraj nikoli, res redko, redko boš dejansko SQL pisal noter jezik. Ponavadi imaš ti zmeraj ta PDO, ta programski jezik, s katerim ti upravljaš podatkovno bazo. In ste videli tam, recimo, jaz nisem dal select all from users, ampak sem dal kar user.all, ko sem vam kazal na začetku. To je to. Tule nam je naredilo nek db/migrate. In če gremo mi to pogledati, kaj je, je to nek migration file, ki naši podatkovni bazi pove, kaj sem naredil. Naredil mi bo table posts, kjer bo imel not string title, pa string body, pa zraven mi bo še naredilo timestamps. To pomeni, da mi bo avtomatsko zraven beležil created ad, se pravi, kdaj sem jaz naredil post, pa updated ad, kdaj sem ga na zadnji update, kar je ful uporabno, če nam dela to zraven že privzeto. Se pravi, spet vidite, da nimam jaz nekega SQL-a oziroma to data modelerja, da mi naredi bazo, ampak mi on to naredi kar v zadju s tem domain specific language-om in če sem jaz tam slučajno kaj pozabil, bi sem dal tudi recimo t.integer in bi dal number. Če bi hotel, lahko tudi tukaj pol urejem. Se pravi, ta koda tule gor, ko sem napisal post, title pa body, ni bilo v bistvu nič drugega, kot neki keywordi, da je on vedel, da mi rabi tule narediti table posts, title pa body. Pol vidim, da mi je naredilo že neke teste, to bomo zaenkrat kar ignorirali. Mi je pa naredilo model post.rb, se pravi, če grem jaz pogledati models post.rb, vidim, da se model zmeri piše v ednini, pa z veliko začetnico. In mi je naredil class post, kot je diral od application recorda, se pravi, to je ta naš model, ko je bil že prvi po defaultu nared. Tako je pač, se piše, vse deduje v tega application recorda, to je čisto normalno. Se pravi, nam je naredilo to. Gremo naprej pogledati, kaj nam je naredilo. Naredilo nam je viewe posts. Vidimo, viewi so pa za razliko od modelov v množini. Tu je post, tukaj nam je pa naredilo posts. In vidimo, da nam je naredilo kar veliko. Naredilo nam je new, naredilo nam je show, naredilo nam je index, naredilo nam je edit, skratka svašta nam je že naredilo. In če gremo jaz pogledati na index, vidim, da imam že noter kar po defaultu nek HTML. Vidim, da mi je tule naredilo neke notice, če bi jaz dobil kakšne obvestilo od strani. Title s tabelo mi prikaže vse te moje filde in pa not mi naredi neke linke. Še zranko mi prikaže, da lahko kliknem show. Se pravi, to je, da klikneš kar na tist post, da ga lahko editam ali pa da ga zbrišem. Kar je ful dober. Vsemo kar pogledaj, kako to dela. Imam nek edit. Vidim, da tudi v editu notice dejansko nimam forme, ampak mi da tule kar render form. Se pravi, bomo videli, da imamo v Railsih neke paršale. To pa zato, ker dela Rails po principu don't repeat yourself. Se pravi, formo za editiranje posta in formo za nov post je čist ista. In bi jaz to besedno copy-paste trabo. In zdaj namest, da grem jaz tule pod new, pa imam noter vso tole kodo za formo input edit, pa vso to kodo za formo nam Rails da to kodo za formo v nek nov file, ko je počrtaj form. Če prej počrtaj Rails pač ve, ok, ta file bo v večjih fajlih inkludan in pol jaz tukaj dan sam render form, pa mu povem, kjera spremenljivka gre noter. In enako tule. In nam bo avtomatsko pol
z renderiro. Eno stvar še tu opazimo, link to se uporablja namesto href, se pravi, nam un avtomatsko zgenerira link z nekim imenom pa neko potjo. Skratka, ful nam je že ta tu naredil kar avtomatsko. In vidimo, da nam je naredil tudi controllers, post controller. Gremo controllers, post controller, spet je množina. Vidimo, da nam je naredilo polno nekih stvari tudi tukaj not, daleč od tega, da je bilo prazno. Vidim, da indeks in mi uporabi tule v post je enako post.all. Se pravi, ko grem jaz na indeks stran, mi bo on prikazal vse poste. Ko grem na show, tega ne rabi narediti, ker mi bo, ker mi uporabi tule, vidim, da na, pred showom funkcijo set post, in ko grem pogledat set post, je tule, vidim, da mi najde post z nekim param ID, ko ga on dobiva iz URL-ja. Pol vidim, da tu post new mi naredi spremenljivko, ker mi naredi nov post in tako naprej. Se pravi, on ima ful stvari tule not že. Če pa malo bolj podrobno pogledamo, pa vidimo, da se vse te stvari mečajo oziroma ujemajo s temi view-ji, ko je naredil indeks. Vidim, da imam tule index.html. Dajmo še enkrat odpreti. Show, vidim, da se ujema tule s show.html. New se ujema z new, se pravi, vsak controller action, ko bo imel nekaj za renderirati, nek html, se imena rabijo ujemati in se bo tudi ujemalo, kaj bo zrenderiralo. Se pravi, če grem jaz tukaj na controller edit, bo on avtomatsko vedel, da rabim na edit iti. Recimo create. Create pa nima ničesar. Create je pa tako, ko ste vi delali PHP file, na primer user insert.php. Create gre pod post metodi, ne po get metodi, in ker gre po post metodi, ve, da se ne bo nič zrenderiral in nam samo v ozadju v bazo nekaj pošlje, ampak zraven imam pa jaz tudi tale stavek, kjer mu povem, kam mi naj gre. In recimo, če se je post uspešno shranil, me more redirectati na post, če ne, me pa redirecta na new, se pravi, mi zrenderira nek drug page. Enako velja za update, enako velja za destroy, to so, se pravi, to so akcije, ko v zadnji nekaj naredijo, samo z bazo nam ne prikaže neke nove spletne strani, neke nove html strani. Vidimo še, da nam je naredilo avtomatsko tudi style sheet za naše post, pika, za naše poste, se pravi, če grem izpod assets, imam tukaj style sheets, pa imam images. Images so kake slike, ko jih imamo mi na strani. Style sheets so pa pač CSS. Ta application je, ko mi kaj urejamo na celi strani, naprimer, lahko bi jaz tukaj dal h1. Če bi znal jaz to tipkovnico od Maca uporabljal, bi bilo tudi fajn. Ok, never mind. Glavno, jaz bi lahko tukaj tukaj oblikoval CSS za celo stran, tukaj le v posts, bi pa specifično sam za tele file, ko so noter v posts mapi. Se pravi, če imajo posti za sebe kak specifičen CSS, ko ne velja za druge stvari na strani, bi tudi to naredil. Pa dajmo mi kar preveriti, kako to deluje. In če jaz napišem Rails S, je to ukrajšava za Rails server, da nam zažene server. A vidim, da nam ga zaganja. In zdaj prva stvar, ko bomo mi zagnali naš server, bomo videli, da nam bo še nekaj pojamralo. Pa če grem na localhost 3000, se pravi, če odprem localhost pod portom 3000, na tem portu nam po defaultu teče Rails server, nam ne bo delal, ker vidimo tule active record pending migration error. Se spomnite tule, ko sem nakazal tale db-migrate. Se pravi, on nam je naredil migration, nekaj, kar rabi biti zapisano v bazi, ampak nismo pa še mi to zapisali v bazo. Se pravi, on nam tukaj pojamra, ej, ti hočeš nekaj dati v bazo, nekaj imaš pripravljeno, ampak nisi še dal not. Zato rabimo mi napisati tukaj rails db-migrate.
In zdaj nam bom pogledal vse v DB Migrate mapi, kar še ni bilo izvršeno. Nam bo v zadju izvršil in pol bo tam dal kljukico in bo naš app pripravljen, da teče. Evo ga, vidimo, da mi je naredilo to v 0,0074 sekunde, pa mi je zmigriralo in če zdaj grem Rails server, pa počakam, da se zažene. Vidim, da se mi zažene ta Puma server, da imam Rails verzijo 6, pa da se imam okoli development, se pravi, mi on dejansko ve, a smo mi trenutno na developmentu ali productionu in včasih lahko mi to izkoristimo za kak debugging ali pa kaj podobnega. In če zdaj tule refreshem stran, jej, you're on Rails, se pravi, mi smo gor, cool, super, ampak kje so pa te stvari, ko smo jih mi zdaj napisali? V defaultu on ne ve, kaj je naša glavna stvar na strani. In mu moramo mi to povejati. To pa lahko gremo tako, da gremo v config pa routes. Config pa routes je v bistvu zemljevid naše spletne strani. Tule vidimo, da imamo napisano resources posts. To nam je avtomatsko naredilo tule, če grem pogledat, ko sem dal ta scaffold. Če grem pogledat, ki mi je... tule invoke. Resource route, resources post. Se pravi, tukaj vidimo, da nam je on v routih tole zapisal. In zdaj, če grem jaz v konzolo, odprem nov zavihek, pa bom dal rake, oziroma rails routes. Da počakam, da mi to zadnje izvrši. Mi on v bistvu gre skozi tole datoteko, mi jo premleje in mi bo on izpisal vse te moje poti, oziroma zemljevid, moje aplikacije. Evo in vidim, da imam jaz tule noter. Malo grdo se zrenderira, ampak dober. Vidim, da imam tule za poste, na slash posts, imam slash posts new. Mi tudi piše, kake vrste je, naprimer, če grem na slash posts, pa to vpišem kar v browserju, mi bo šlo prek geta in mi bo šlo na controller posts, na action index. Se pravi, on mi je tukaj to povezal avtomatsko s tem, ker sem jaz napisal resources posts. Ve, da jaz tule, če grem zdaj na app, controllers, post controller index, mi bo on to avtomatsko povezal z slash posts. In gremo mi to pogledati, če grem jaz tule res slash posts, nam server naloži, server nam tudi hkrati piše vse loge in vidimo, trenutno nam Webpacker kompajla. Ko mi gremo prvič na eno stran, nam bo ta Webpacker skompajlil vse te assete, da jih pa lahko naslednjič veliko hitrejš nalaga. Tako da prvič, ko date nekaj, vam nalaga malo dlje, pa pa gre. In vidimo, da mi je v zadju izvršil iz tega post.all nek SQL query, vidim, da mi je naložil neke fajle in ko gremo sem pogledati, olej, to je ta HTML, ko mi ga je avtomatsko zgeneriral. In res lahko iz tule kliknem new post in dam tukaj hello world in dam tukaj prvi blog post, jej, dam create post in vidim, da mi ga je naredilo, lahko grem tu back, spet na vse poste, lahko kliknem show, lahko kliknem edit, lahko ga poupdatam, lahko ga tukaj tudi destroyam, kliknem OK in vidim tule post so successfully destroyed, ga ni več. In mi smo tole, če odštejem razlago, naredili v minutki dveh, res ono, takoj smo to naredili. Medtem, ko bi jaz, ko sem že naredil par strani v PHP-ju, pa imam za sebe rečem nekaj izkušenj rabu, zagotovo kako urco, mogoče celo več, odvisno, kako dolgo bi bazo delal. Zdaj pa dajmo mi nastaviti še homepage. Koda za to je pa, da napišemo root. Aj, počrtaj tu, ne. Pa bom moj root dal na, če gremo tule pogledat, hočem, da je slash posts moj homepage, pa grem pogledat, kaj je control A action, vidim, da je posts index. In bom tole kar skopiral. Pa bom dal tule posts index,
Pa gremo pogledat, če je to delalo, če sem se kaj zatipkal. A, prav sem napisal, super, se pravi, zdaj, ko grem na localhost 3000, mi ne bo več prikazali, je you're on Rails, ampak mi bo šlo avtomatsko semle na moje blog poste. Zdaj pa eno stvar, ko sem jaz ugotovil, meni ni najbolj všeč tale body, jaz nočem, da je, da je string, jaz hočem, da je v bistvu tekst. In bom šel to urediti in bom pokazal tudi, koliko enostavno je nekaj takega urediti. Zdaj bom tole vse zaprl, šel tule po db migrate, pa grem spremeniti, nočem, da je string, ampak da je tekst. Tekst je, se veste, tako string, ampak malo daljši. Ampak zdaj, če grem jaz semle, se mi nič ne spremeni. Mogoče to ni ta pravi način. Pol, ko malo bolj pomislim, bo verjetno najlažje, sploh glede na to, koliko hitro smo mi to naredili, da jaz brišem cel scaffold pa ga na novo naredim. In bom šel jaz tule sem gor pogledat, kaj sem napisal, da sem ga dal, da sem ga naredil. Opa, nisem v tem tabu tega naredil. Tule sem, grem pogledat, kaj sem sploh napisal. Sem le dal Rails generate. Okej, zdaj bom pa dal samo Rails delete scaffold. In mi bo on undoil vse, kar sem naredil. Naj delete je remove. Včasih se pozabi, kaj točno je katera komanda, pa to ni nič hudega, ker itak je toliko teh stvari, ko jih ne uporabljate vsak dan, da si ne moreš vse zapomniti. Pa gremo pogledat. Pa gremo pogooglat. Rails undo scaffold. Okej. A je destroy? Aha, tam je nekaj pisalo destroy. To je pa šlo super. Itak, včasih imate remove, včasih imate delete, včasih destroy, tako da je normalno, da se to zameša, pač pogooglaš. Tako sem rekel, Rails je ful dober zato, ker takoj najdeš te stvari. In če pogledam, kaj se je naredilo identično, ampak obratno od tega, kar smo imeli tule gor. Tukaj nam je invokal pa createl, tule nam je pa invokal pa removal. Se pravi, on si je zapolnil, kaj je naredil, zdaj je pa to odstranil. In zdaj bom šel gor nazaj na generate, pa bom sam pri body dal tekst namesto string, mi on to spet na hitrico naredi. Spet bo problem, da nimam serverja zagnanega, pa nimam migrirano, pa bom dal rails db migrate. Počakam, da mi zmigrira. Table post already exists, zanimivo. Se pravi, mi ko smo odstranili scaffold, nam je odstranil vse datoteke, ampak kar je pa zapisano v bazi, nam je pa ostalo. Se pravi, moramo mi dejansko nekako bazo resetirati. Bomo dali rails db reset. Se pravi, jaz tu ne rabim skakati nekaj po PHP myadminu, in tako naprej, jaz lahko tukaj sem komande noter pišem. In je to to zdaj, evo sem resetiral in mi na koncu še napiše, ne izaženem rails db migrate, da se mi baza updata, ker imam en pending migration. Te komande, ko zdaj vse pišem na pamet, ne skrbet, ker realno takih pogostih komand, kjer je rapten odpisati, je ne 5-6. In si jih bote, opa, mogoče mi že vse en dela, grem sprobati. Teh komand, ko jih bote vi pisali ene 5-6 in si jih bote zelo hitro zapomnili. Ostale komande pač pogooglaš takrat, ko rabiš, ker to res ni nek bav. Se ste videli, tudi jaz sem tam. Tudi jaz sem tam pozabil, da je destroy, pa sem najdel za sekundo pol, ko sem
Google. Ok, poglejmo, zakaj nam to zdaj zafrkava. Pa dajmo takle narediti double drop. Mogoče nam ni v redu zbrisalo vsega ven. Drop database, ok. Bom dal sdb setup. Ok, Rails db migrate, pa poglejmo zdaj, kaj bo. Ne. Pojmo si pogledati tule, kaj je. Db migrate, create post. Bom jaz tole probal. Pa da probam še enkrat. Evo, zdaj je pa šlo. Ful zanimiv problem. Dejansko jaz sem imel še ta star file tule odprt in bil je v bistvu zbrisan, ampak bil je nekako še zmeri kešan. Se pravi, je on mi avtomatsko zmeri najprej ta stare poste migriral, pol pa te nove. Ok, mislim, da tega dejansko ne bom rezal ven iz posnetka, tako da vidite. Zanimivo, kak error lahko tudi pride, pa jaz v bistvu nisem nič narobe sprogramiral, sem pač tak računalniki delujejo. Včasih imaš kako glupo napako, ko se prej nisi pomislil. Ok, zdaj, če dam new post, glejte to zanimivost. Zdaj mi je avtomatsko namest input text, mi je dalo tudi text field. Zato, ker sem jaz definiral njemu, ok, tule imam text, tukaj imam string, tukaj imam pa text. In on avtomatsko ve, da bo to nek drugačen vnos in mi zna predvidevati, ok, zdaj ti bom pa jaz tukaj dal rajš tale text field, zato ker boš imel verjetno več stvari not. In zdaj lahko jaz dam tukaj hello world, tukaj pa živijo. To je moj prvi post. Sem vesel, ker lahko delam več vrstic in je bolj pregledno. Super, dam create post. Evo ga, sem naredil, še zmeraj lahko grem back. Če dam edit, imam tudi tukaj ta moj text area. Lahko grem tukaj back. Moj ta homepage mi je še zmeraj ostal. Ok. Vem, da se je tale posnetek malo zavlekel. Sploh glede na to, koliko hiter smo v bistvu vse skupaj naredili. Ampak se mi zdi, da je pomembno, da si to pogledate, da vidite najprej, kako izgleda Rails. Vse skupaj. Zdaj, to, kar sem vam pokazal, je najbolj core v bistvu tega, kar je v Apple. Tale app, models, views, pa controllers. In če vam grem odpreti nek malo bolj zakompliciran projekt, pa recimo, da odpremo nekaj, kar je kar kompliciran, recimo šolske malice. Če odprem to, sicer je ena verzija Railsa starejša, ampak tudi, če jaz tule pogledam, vidim, da imam še zmeri največ stvari tule pod models, controllers, pa views. Ko grem ostale stvari pogledati, je tako, ko pogledaš tole, je v bistvu čist isto, v bistvu še malo manj stvari, je manj zakomplicirano.
ko pa greš pogledat tule noto app, vidiš tudi, da ni nič kaj posebnega drugač, pa je ta malica še cvo zelo velik projekt. Ko greš pa pod models, pa tu pa vidiš, da ima v zadju kar nekaj stvari, se pravi, toliko sem vam danes težil s tem model view controller, pa da je to pomembno, res je, da imate vi tule ful nekih stvari drugih, ampak to so večinoma samo neki configuration file, kaj boste vi večino delali, je controller, model in pa pol view, to je res un core vseh teh appov. Orada, to je to.